Telo je zelo inteligentno in bolečina je tista naša prijateljica. Kaj pa mi v sodobnem času menimo za bolečino? Nadloga. Namesto torej sporočilne vrednosti vidimo težavo. V začetnem stanju razmišljanja o tem, kaj naše telo in kaj nam sporoča, je že fundamentalna napaka, da za bolečino menimo, da je problem, ki ga moramo čim prej rešiti. In potem seveda posegamo po farmacevtskih sredstvih, ki utišajo informacijo iz težavnega predela do možganov, ne rešijo pa težave. Torej, kdaj bi morali največ pozornosti usmeriti v telo, za voljo tega, da mu pomagamo se regenerirati, sproščati, razbremenjevati? Ko ležimo. In kdaj največ ležimo? Ko spimo. In zelo pogosto se regeneracija po noči ne more ustrezno dogajati, zato, ker spimo slabo. Neustrezen spanec je ena osnovnih izhodišč, ki jih moramo popraviti, če želimo pomagati svoji hrbtenici. Drugo pa je, če živimo v svojem življenju, torej utesnjenih sil, napetih, globokih mišičnih sistemov ob hrbtenici in predvsem velikih nesorazmerij, potem se po noči enostavno te strukture ne morejo sprostiti. Dneva v dan, v pretiranih napetostih, bodi si to zaradi stresa ali pretekle poškodbe, mogoče kakšne travme, ali pa pretiravanja z gibanjem oziroma s premalo gibanja, naša hrbtenica po noči ne bo deležna regeneracije, ki jo potrebujemo za razbremenitev bolečine. In tukaj se začenjamo nekako ciklati v začaranem krogu.